kopa naredimo, da lahko to razume računalnik. Narediti moramo ontologijo, po kateri točno povemo, kaj pomeni prvi vpis. Računalnik seveda ne razume. Ne razume dejansko pomena prvi vpis, pač pa razume neke številke, neke ID-je oziroma neke tako imenovane persistentne oziroma trajne identifikatorje, na podlagi katerih bi znal nekaj narediti. Seveda, mi moramo tudi napisati takšno storitev, ki bo znalo te prebrati in jih bo seveda znalo tudi potem analizirati. Vidite, eno je človeku razumljiva oblika, drugo je pa računalniku razumljiva oblika. To sta dve različni stvari. In eno je računalniku berljiva oblika, drugo je pa računalniku izvedljiva oblika. Zdaj pa, če gremo naprej, kakšne podatke poznamo? Vidimo, tukaj imamo eno množico enih podatkov iz različnih virov. Vidimo iz avtomobila, iz pralnega stroja, iz semaforja. Dejansko imamo podatke iz bančne sfere in podobno. Kako pa zdaj te podatke lahko uporabimo? Običajno podatki pridejo iz teh naprav ali pa od ljudi v tako imenovani surovi obliki, ki jo je potrebno seveda potem ustrezno očistiti. To pomeni, na primer, če bi jemali temperaturo od nekod iz senzorja, bi se lahko zgodilo, da v določenih primerih imamo probleme z to temperaturo, da pač odstopa pri določenih meritvah temperatura preveč, na primer. In takšne podatke je treba seveda izločiti. Primer, mi, na primer, ko se ukvarjamo z besedili, dobimo iz dokumentov PDF množico različnih oblik, in seveda je treba ta tekst očistiti, če hočemo iz njega dobiti stavke, ki jih pa potem slovnično analiziramo. Naslednja stvar je, podatki so lahko nekontrolirano zbrani. Na primer, takšen primer bi bil, če bi šel, na primer, nek kontrolor na neka polja in bi pobiral zemljino, iz katere bi ugotavljal pač različne lastnosti te zemlje, na primer vsebnost pesticidov in podobne stvari. Dejansko on sicer ve pač, na katere parcele bo šel, pa kako bo te stvari pač zbiral, ampak dejansko ti podatki niso pridobljeni v nekem nadzorovanem okolju. Pri eksperimentu običajno za okolje točno definiramo pač pravila. Na primer, pri 20 stopinjah Celzija, pri takšni pa takšni vlažnosti in podobno. Potem imamo še pa eno vrsto podatkov, to so pa analitični podatki. Za analitične podatke pa velja, da jih pridobimo iz drugih podatkov, tako da te podatke analiziramo in potem agregiramo stvari ven. Na primer, analiza javnega mnenja je takšen primer, ko dejansko ti anketarji kličejo posameznike, posamezniki odgovorijo na vprašanja in potem dejansko te podatke pač to podjetje zanalizira in vrne nazaj pač rezultat. Potem naslednja stvar, ki je pomembna, je, podatki so lahko v strukturirani pa nestrukturirani obliki. Primer nestrukturirane oblike so dejansko neka besedila. Primer enega članka, na primer,
ko naprimer Luki Dončiću danes, ko je nažalost Dallas zgubil, ne, iz teh podatkov je potrebno najprej narediti strukturirane podatke. Torej, običajno mi, ko se ukvarjamo z besedili, označimo ta tekst in iz teksta poberemo ven ključne stvari, da lahko naprimer naredimo povzetek tega teksta. Ne? Običajno analiziramo na nivoju povedi, iz povedi izločamo stavke in potem tako naprej nadaljujemo, pač oblikoslovno označimo, potem skladnostko označimo, imenske entitete določimo in podobno. Ne? Seveda, ko imamo pa enkrat podatke v strukturirani obliki, primer strukturirane oblike je nek Excel, ne? Potem pa seveda lahko izvajamo neke analize na temi podatki. Ne? Potem druga delitev je na stisnjene in nestisnjene podatke. Včasih je količina podatkov takšna, da teh podatkov ni mogoče prenesti v določenem času, zato jih že pri izvoru stisnemo skupaj, naprimer si poznate pač format ZIP ali pa GNU ZIP ali pa kakšen podoben format, ki se uporablja za stiskanje. Ne? Ravno zaradi tega ali pa tudi na koncu video se danes zmeraj na izvoru stisne in potem se na tisti, ki ga gleda, se je pa aplikacija, ki zna ta stisneni video odkompresirati in ga prikazati. Ne? V določenih primerih pa podatkov ne stisnemo, jih dejansko pustimo v originalni obliki. Potem imamo pa podatke, ki so odprti. To so podatki, ki jih lahko dejansko vidi kdorkoli. Seveda eno je vidi, kar se pa uporabe teh podatkov tiče, je pa uporaba določena z licenco. Torej, nekateri podatki so uporabljeni na tak način, da jih lahko tudi komercialno uporabljamo, to je licenca CC BY. Eni so naprimer takšni, da so pod licenco share alike, torej deli pod enakimi pogoji. Eni imajo pa dejansko točno definirane licence, pod kakšnimi jih lahko uporabimo. In pa seveda, če naprimer gre za komercialno uporabo, hočejo imeti lastniki podatkov določeno kompenzacijo. Torej, na nek način pač želijo, pač, čeprav so podatki odprti, še zmeraj je torej licenca mirodajna, na kakšen način jih bomo lahko uporabili. Potem imamo pa tako imenovane omejeno dostopne podatke. Primer omejeno dostopnih podatkov so naprimer medicinski podatki, naprimer o nekem pacijentu. Do teh podatkov lahko pride njegov zdravnik ali pa specialisti, ki dejansko pač izvajajo neke terapije ali pa neke posege, ne, ne more pa do teh podatkov priti kdorkoli. In seveda za te podatke se zahteva, da so ustrezno zaščiteni, da ni možno, da bi kdorkoli lahko prišel do njih. Ne. Potem imamo pa tako imenovane povezane podatke. Povezani podatki so dejansko takšni podatki, kjer mi povezujemo različne podatkovne vire med seboj. Naprimer, ki ga pri nas v naši programski skupini delamo, je povezujemo geografske podatke s podatki o dejansko aktivnosti enega človeka, torej in pa seveda tudi so podatki o njegovih biofizičnih lastnostih, naprimer srčni tlak, vsebnost kisika v krvi in podobni podatki, ki se dejansko merijo iz ure, ki jo ima pa človek, ki jo uporablja človek in jo nosi s seboj.
tudi v primeru, če se rekreira. In pa potem še tu lahko podatki, ki se v laboratoriju zmerijo, naprimer tako imenovani EMG signali, vsak v določenem času. In pa potem so še tu podatki, ki so iz okolja. Naprimer, v našem primeru gre za podatke o temperaturi na določenem merilnem mestu, vlagi, potem pa tudi podatki o kakovosti zraka na tem merilnem mestu. Pa še mogoče kakšni drugi podatki so. Ne, imamo pa nepovezane podatke, ne, kjer pač nekdo da na voljo svoje podatke, naprimer, ki jih ima v obliki ene tabele, v Excelu, in seveda potem se lahko mi odločimo, pa mogoče poiščemo ene druge podatke, nekje druge, naprimer na geodetski upravi, in dejansko podatke iz njegovega Excela povežemo s temi podatki. No, pomembna stvar je, o kateri bom kasneje še nekaj več povedal, so pa občutljivi podatki. To so podatki, ki so dejansko omejeno dostopni in sicer pod zopet določenimi pogoji in nivo občutljivosti je lahko različen. Ne gre za podatke o ljudeh, podatki o naprimer o neki, ki so vezane neko intelektualno rastino in na podjetja, naprimer, kaj zvem, izvajanje nekih meritev, potem so tule podatki, ki so vezani na državne skrivnosti in podobno. Ne. Potem ločimo še tako imenovane meta podatke. Sami podatki niso dovolj, pač pa dodamo ravno še dodatne podatke, s katerimi dejansko pač o teh podatkih malo več povemo. Primer, če bi šel eno prosojnico nazaj, vidimo tole, kar je tukaj gor, v tem, kak bi rekel, v glavi. To so meta podatki o teh podatkih, ki jih imamo tukaj. Ne? Brez teh meta podatkov se mi ne bi znali predstavljati, kaj se skriva pod temi podatki. Ne? In pa potem še imamo tu vele podatke. Kaj so pa zdaj to vele podatki? To so pa večji podatki, nekaj, od nekaj gigabajtov naprej, to tudi terabajtov. Ne? In ti podatki pa so dejansko potem jih ne moremo hraniti na svojem računalniku, pač pa jih je treba hraniti na večjih shrambah, naprimer, primer takšne shrambe je trenutno vzpostavljen na superračunalniku Vega, kjer je na voljo celo do 30 petabajtov diskovnega prostora. Ne. Primer takšnih podatkov so naprimer slike z elektronskega mikroskopa, genomski podatki, potem so tu slike, potem so tu naprimer satelitske slike, potem so slike iz teleskopov, naprimer, in pa naprimer tudi podatki iz CERN-a, ne, oni imajo ogromne podatkovne shrambe, v katerih shranjujejo surove podatke, ki jih nekoliko očiščene seveda, ki jih dobijo iz pospeševalnikov. Zdaj pa, kaj so viri? Podatke lahko dobimo iz različnih stvari, lahko jih dobimo iz nekih merilnih naprav, lahko jih dobimo, naprimer, tako imamo tule prikazano, pri neki operaciji, naprimer se meri EKG, EMG, z ultrazvokom lahko kakšne stvari gledamo in te podatke vse beležimo. Tu je primer iz enega pospeševalnika, tu je primer iz laboratorija, tu je primer iz ene nadzorne sobe, ker imamo množico podatkov, naprimer iz telekoma, da je naprimer, tu je primer iz, kot vidimo, primer iz enega teleskopa. Twitterjevi podatki so zelo zanimivi, prav tako v določenih primerih gradbeniki raziskujejo material, ne. Lahko raziskujemo živila, pijače, lahko digitaliziramo knjige in iz teh knjig izbrskamo neko znanje in podobno. Ne, seveda, načini, na kakšen način pridobimo podatke, teh je
veliko, ne, to so lahko neka opazovanja, lahko so neki eksperimenti, lahko so simulacije, lahko so neke ankete, lahko so neki intervjuji, lahko gre za analizo besedil, lahko gre za tekstovno rudarjenje. Ne. Mogoče ena stvar, še mogoče, ki nisem prej na prejšnji prosojnici omenil, podatke delimo na kvantitativne in kvalitativne. Ne. Kvalitativne pridobijo raziskovalci s pomočjo subjektivnega mnenja, lahko tudi mogoče sodeluje več raziskovalcev, kjer vsak da svoj aspekt analize teh podatkov, ampak dejansko je običajno kvalitativna analiza zapisana tekstovno in jo je potrebno potem pretvoriti v takšno obliko, da jo lahko računalnik razume. Ne, pri kvantitativnih podatkih pa dejansko gre za eno množico enih podatkov, ki jih na nek način pač potem lahko sam računalnik obdela. Zdaj, tipi podatkov so lahko različni, torej numerični podatki, vidimo, da jih dobimo iz različnih virov, ne, to so ene številke, realna števila, cela števila, naprimer, ne, potem so to tekstovni podatki, kjer gre za zapise nekega teksta, audiovizualni podatki, različne slike, prostorski podatki. Potem imamo tu podatke, ki so specifični glede na neko znanstveno disciplino. Naprimer, takšen primer so naprimer genomski podatki ali pa podatki vezani na naprimer na analizo enih slik iz satelita, naprimer. Potem imamo še pa podatke, ki so specifični glede na določen merilni inštrument ali pa napravo, odkoder jih dobimo. Zdaj, hitro naletimo na to, da so ti podatki zapisani v različnih formatih. Prvi primer takšnih formatov je, najprej so nekako naredili tak RFC standard, v katerem so pač datoteke z določenimi končnicami poimenovane. Ne? Vidite, tu imamo množico enih različnih vrst datotek, ki jih iz različnih aplikacij pridobimo. Ne? Odzadnje so seveda standardi, na kakšen način je to zapisano. Ne? Drug primer so domensko specifični formati raziskovalnih podatkov. Če kliknemo na tole. Vidite, tehle formatov je tudi zelo dosti. Eno so takšni splošni, naprimer ta HDF5 je takšen splošni hierarhično oblikovan format, ki se pogosto uporablja. CERN, naprimer, ima tako imenovan RUT format. Vidite, na astronomiji obstaja na množica teh formatov. Ne? Vidimo potem kemija, vede o zemlji, ekološki formati, naprimer geografski podatki, formati, matematični formati, iz mikroskopije tudi množicenih formatov. Ne. Zdaj mogoče še ena stvar, ki je pa pomembna, ne, je pa ta, da te podformate lahko delimo nekako na odprte. Naprimer, odprt format je naprimer XML, ki ga lahko vsakdo razume, če mu dejansko pač povemo, kaj pomenijo posamezne značke. Potem imamo tako imenovane delno zaprte formate, naprimer takšen primer je format PDF, ki je sicer tudi še mogoče po drugi strani še ta format tudi vezan na neko intelektualno lastnino podjetja, v tem primeru gre za podjetje Adobe, ki ga sicer večina ljudi danes uporablja, Adobe PDF format, ne, in imamo tako imenovane zaprte formate. Naprimer, primer takšnih zaprtih formatov so naprimer
formati, ki pridejo ven iz merilnih naprav določenega podjetja, ker pač podjetje želi dejansko pač ohraniti monopol na določenem znanstvenem področju. In največji problem so ravno ti zaprti formati, ker teh podatkov potem ni možno enostavno izmenjevati, razen če je podjetje seveda dalo možnost, da se jih lahko pretvori v formate, ki so odprti. Zdaj pa še eno stvar bi mogoče omenil, na tej povezavi so pa dejansko priporočila, v kakšne formate bi naj pretvarjali besedilo, to je Library of Congress, predlaga, vsako leto spreminjajo te formate in definirajo, kateri formati so pa takšni, ki bi bili neodvisni od tehnologije in bi jih lahko uporabljali tudi pač potem, zdaj, če grem jaz naprimer na tekst, če grem na, vidite, tu imajo v kakšnih formatih naj bo zapisan ta tekst, naprimer XML, pa tudi PDF-A se uporablja, tudi navaden PDF, primer, tako da tudi kakšne metapodatke je potrebno in dodati zraven k tem zapisu dejansko teh datotek. To je dejansko pomembno, kar se formatov datotek tiče. Vidite, nekako najbolj priporočeni formati so tile, mogoče se enega pozabo, še TSV se uporablja tudi za zapis pri podatkovnih bazah. Podobno ko comma separated values, torej da z vejicami ločimo podatke, se uporablja tudi tabs separated values format, ker z tabulatorjem, torej imamo tab tipko, ne, zato tab tipko ločimo med seboj, torej te podatke. Zdaj pa prijemo do ene stvari, ki je zelo pomembna, to pa so tako imenovani občutljivi podatki. Ne? Ti podatki običajno vsebujejo neke potencialno identifikacijske informacije v udeležencu raziskave. Lahko gre tudi za neke podatke, ki so vezani na državno varnost, naprimer, ali pa so vezani na neko intelektualno lastnino. Ne. To so vse občutljivi podatki. Običajno za tiste podatke, ki identificirajo udeležence raziskave, se izvaja anonimizacija. Ne. Pri anonimizaciji pa seveda lahko določene stvari izgubimo. Ne. In sicer na tak način, da dejansko nekdo drug ne more ponoviti raziskave, ki smo jo mi naredili, prav tako ne more uporabiti teh podatkov za nadaljne raziskave. V določenih primerih seveda, da damo v odprti dostop anonimizirane podatke, v zaprtem dostopu pa lahko ohranimo več različic teh podatkov, ki pa seveda so v omejenem dostopu in lahko do njih dostopajo samo raziskovalci ali pa mogoče zdravniki, ki imajo dovoljenje lastnikov podatkov ali pa dovoljenje etične komisije, da lahko te podatke uporabijo. Vidite, zdaj pa na kak način določamo, kateri podatki so tisti, ki so, s katerimi lahko človeka, naprimer, enolično določimo. Zelo enolično se lahko določi človeka na podlagi neposrednih identifikatorjev, kot so to ime, priimek, poštni naslov, telefonska številka, e-poštni naslov, EMŠO. Najbolj kritična sta podatka EMŠO pa davčna številka. Tudi registrska številka, ne, se da iz tega dosti izločiti. Ne.
Tudi IP naslov je takšen neposredni identifikator človeka, ne? Datum rojstva. Ne? Seveda, tudi v teh primerih rabite mogoče več teh neposrednih identifikatorjev, da enolično določite človeka. Ne? Naprimer, datum rojstva, ime, priimek, pa kraj bivanja vam je verjetno čisto dovolj. Ne? V določenih primerih, če bi šlo za neke Janeze Novake, še mogoče tudi to ne bi bilo dovolj, ne bi še potrebovali še kakšen drug podatek. Ne? Potem imamo pa tako imenovane posredne identifikatorje oseb, preko katerih pa če več podatkov skupaj združimo, lahko dobimo torej podatke o tem človeku. Naprimer, da ima nekdo neko redko bolezen, pa je rojen takrat tistega leta, naprimer, ne? In se zdravi pri tem pa tem zdravniku. Mogoče že iz teh treh podatkov lahko dobimo, za katerega človeka gre. Ne? Naprimer, ne? V tem primeru seveda pač je potrebno dejansko oblikovati eno komisijo, ki pogleda, kako anonimizirati tudi te podatke, ki omogočajo, da prek posrednih identifikatorjev identificiramo določeno osebo. Ne? Lahko je to komisija, lahko je to en neodvisni raziskovalec, ki odobri, ne, dostop do teh podatkov. S tem, da ločiti je potrebno tako imenovane informacije javnega značaja, pri katerih pa seveda velja, da jih lahko vsakdo vidi. Naprimer, informacije o plačah javnih uslužbencev, ki so na določenih položajih, je javno dostopna. Tako da to pa je zakonodajo določeno, kateri podatki so javno dostopni. Zdaj pa pridemo še do ene stvari, ne, ki so jo nekako že kar dlje časa nazaj izumili na Harvardu. In sicer so nekako podatke razdelili v tele tako imenovane občutljive podatke na več nivojev. Ne? In sicer, če bi naleteli, tukaj jaz ne bom naklikal na vsako povezavo, lahko pa mogoče kliknemo na tole povezavo, pa vam tukaj pokažem ene osnovne stvari. Vidite, tu so tele značke, v dosti repozitorijih naletite na takšne značke. Običajno je tako, da so tile podatki, ki so označeni z modro barvo, so popolnoma odprti in jih lahko vidi kdorkoli, ne gre za neke zaupne informacije. Tudi, če imamo zeleno barvo, ne gre za neke zaupne informacije. Tudi ni potrebno nobenega šifriranja teh podatkov, ne? Ampak v določenih primerih pač ljudi zanima, tisti, ki te podatke so zbrali, jih zanima e-pošti naslov in uporabnika teh podatkov. Torej, uporabnik se mora najprej registrirati, ko je registriran, pa lahko pride do teh podatkov. Ne? Pri tako imenovanih rumenih, torej podatki, ki imajo pač tako im ta data tag rumen, pa se dejansko morajo podatki prenašati šifrirano. Ne? In seveda uporabniki se morajo registrirati in nekdo pogleda, torej, kdo je ta uporabnik in potrdi. Torej, dostop uporabnik mora dejansko se strinjati s pogoji uporabe in uporabniku sistem dodeli uporabniško ime pa geslo. Običajno se to naredi na takšen način, da se uporabniku pošle po e-pošti uporabniško ime pa geslo, potem pa, ko uporabnik klikne na
določeno povezavo, se aktivira dostop. Ne? Ampak potrebno je pa, da uporabnik mora podpisati, torej soglasje, da se strinja. Potem ti oranžni, pri teh je pa že treba kriptirati podatke. Ne? Mogoče bi vidite na to povezavo, če boste kliknili, bom jaz mogoče na to povezavo kliknil, pa bom pokazal, vidite, tu imamo dejansko v tem članku je zapisano, na kakšen način so torej ti podatki pač ta članek je zelo dober, so metode opisane in pa opisano je tudi, so tudi procesi, ne, če bo koga zanimalo dejansko, da bi se s temi stvarmi podrobneje ukvarjal. Tak da, torej vidite, pri teh je pa potrebno torej šifrirati in povezavo, torej podatki se morajo pošiljati prek šifrirane povezave in pa tudi podatki so shranjeni v tako imenovani šifrirani shrambi. Ne? Tudi tukaj gre za to, da se mora posameznik registrirati, potem pa mu nekdo dovoli dostop do teh podatkov. Ne? Potem pri rdeči stopni se zahteva dvofaktorska autentikacija. Tisti, ki uporabljate bankne sisteme, veste, da dejansko najprej vpišete uporabniško ime pa geslo, potem pa dejansko preko SMS-a dobite 6-mestno kodo, ki jo morate vpisati, torej vidite, na dveh različnih mestih prek dveh različnih naprav vse dejansko torej je potrebno autenticirati za dostop. Seveda je tudi tukaj in šifrirana povezava in šifrirani podatki so na shranjeni na diskih. Vidite, maksimalno omejenih podatkih, na primer, takšni podatki so genomski podatki, ne, kjer se dejansko lahko ogromno stvari razkrije v določenem posamezniku ali pa tudi na koncu, če imate eno ogromno bazo genomskih podatkov, ne, potem lahko tudi o večjih prebivalcih iz določene države, na primer, pridobite ogromno različnih podatkov, ne, tam se pa seveda uporablja dvofaktorska autentikacija tudi, pa seveda tisti, ki lahko dostopajo, jih mora nekdo potrditi in pa v vsakem primeru je treba skleniti tale dogovor o dostopu in pa kakšna so pravila uporabe. Ne. Običajno so takšni podatki niti iz ene države v drugo ne smejo prenašati in podobno. Ne. Tako da to je tole. Ne. Zdaj pa mogoče gremo na spoznali smo, kaj so to občutljivi podatki, zdaj pa gremo na to, kaj so to tabelarični, vemo, to je neka preglednica. Naprimer, svetujem vam, da če podatke spravljate v nek Excel, da dejansko naredite več datotek v vsaki datoteki, pa date eno samo tabelo. Ne? In pa, če želite, da bodo podatke lahko vsi uporabljali, tudi tisti, naprimer, ki uporabljajo operacijski sistem Linux, jih pretvorite v CSV ali pa TSV format. Ne. Ti delno odprti formati, naprimer Microsoft Excel format, niso najprimernejši. Obstajajo pa seveda pretvorniki v tako imenovane odprte formate. Zaželjeno je seveda, da so podatki zapisani v strukturirani obliki, ampak tudi, da lahko lažje te podatke razumemo, jih lahko lažje pretvorimo v takšno obliko, ki je za nas primernejša. In XML je takšna oblika. Vidite, XML je specifikacija, kjer se nekako določijo določene značke. Te značke so seveda odvisne od znanstvene discipline,
kaj bodo pomenile, to v našem primeru smo pa kar vzel eno prireditev, vsaka značka mora biti zaključena, moramo imeti seveda ustrezno gnezdenost teh značk. Vidimo tu en problem, ki ga imamo, na primer pri terminu. Ta termin je zapisan kot niz znakov in iz tega niza znakov bi težko razločili, da gre za datum 18.9.2000, razen če bi seveda uporabili poseben program, ki zna dejansko ta niz znakov pretvoriti v datume. In če bi se ljudje držali standarda. Problem je ravno v KOMARKu ta, da so ljudje od začetka stvari zapisovali samo kot nize znakov. Niso jih zapisovali v obliki enih, niso uporabljali nekih tako imenovanih kontroliranih besednjakov in niso uporabljali, na primer, UDK so uporabljali, ampak kakšne druge kontrolirane besednjake pa niso uporabljali. Tudi skozi čas so se ti besednjaki spreminjali, za številke pa dejansko so kar uporabljali nize znakov. In to je v določenih primerih iz samega COBIS-a težko določene podatke pobrati, na primer pri reviji, na primer, nas zanimajo številke strani, nas zanima na primer letnica, kdaj je članek izšel, nas zanima zvezek, v katerem je bil članek objavljen, in tako naprej. Vidite, v XML-ju pa lahko tudi definiramo sheme. Zakaj nam služijo sheme? Sheme nam služijo za kontrolo podatkov. V našem primeru vidimo, da imamo za prireditev pač narejeno eno shemo. In če bi mi zdaj napisali nekaj drugega namesto niza znakov, bi seveda sistem to ugotovil in bi mogoče zavrnil te podatke. Bi dejansko mi lahko imeli napisan program, ki kontrolira glede na shemo naše podatke, in če niso ustrezni, te podatke zavrne. Vidite, tule je en primer ene take sheme, ki se zelo pogosto uporablja za zapis tako imenovanega izvlečka novic. Zopet, če bi tukaj gor kliknil, primer pa vam tole pokažem. Vidite, tule je prikazan en izvleček diplomskih nalog. V našem primeru iz Ferija. Vidite, in ta izvleček, če gremo mi na Feri spletno stran, ti izvlečki se uporabijo za prikaz zadnjih diplomskih nalog. Vidite, zadnja zaključna dela, če bi zdaj jaz tukaj kliknil, bi prišel na tole, to zaključno delo in bi lahko si dejansko potegnil to datoteko s tem zaključnim delom. Tako da, če imamo strukturirane podatke, potem jih seveda lahko uporabljajo ene storitve in če so strukturirani po določenih standardih. Vidite, drug način zapisa je JavaScript Object Notation, ki je podoben XML-ju, ki se zelo pogosto danes uporablja, ravno zaradi tega, ker storitve na internetu enostavno znajo te podatke pretvoriti v obliko, da jih lahko uporabijo. Vidite, zdaj pridemo do pojma ontologije. Zakaj uporabljamo ontologijo? Ljudje že od, bi lahko rekel, od Aristotelovih časov naprej sanjajo o tem, kako bi bolj formalno zapisali znanje in da se to znanje ne bi izgubilo. In na tak način so nastale torej zapisi ontologiji. Najprej so bili to čisti tekstovni zapisi. Kasneje pa so se ti zapisi pač pretvorili v obliko, ki jo lahko razumejo
računalniki. Ne? Običajno je ontologija sestavljena iz razredov. Vidite, en razred so naprimer osebe, drug razred so države, tretji razred so naprimer živali. Ne? Z osebami pač opišemo neke lastnosti neke osebe, ime, priimek, spol in tako naprej. Ne? To so neke podatkovne lastnosti osebe, ne, ki jih pač mi zbiramo, naprimer. Isto v državi upišemo par stvari, naprimer število prebivalcev, potem velikost v kvadratnih kilometrih, kdo je predsednik države, ne, v tem primeru bi šlo za povezavo z osebo, naprimer, ne, in tako naprej. Ne. Vidite, potem pa imamo te podatke, ne, iz teh razredov, naprimer, da je to ena Excelova preglednica, to je druga Excelova preglednica, to je tretja Excelova preglednica, imamo pa eno vrstico, v kateri so zapisani podatki o Gregorju, drugi vrstici o Markotu in tak naprej. Ne. In enako velja za države, enako velja za, lahko imamo vse, ja, to vse v enem, eni datoteki. Boljše pa je, če so to različne datoteke. In zdaj pa seveda lahko povežemo, torej, vidite, temu rečemo, to so primerki posameznega razreda z določenimi lastnostmi. Ne? Potem pa lahko povežemo ta razred z drugim razredom preko relacij, v našem primeru preko objektnih relacij. Živi v, ne, je dejansko povezano z državo. Ne? Obratna relacija bi bila, je prebivalec, ne? Gregor je prebivalec Belgije, ne, naprimer. Ne, vidite, ima žival, ne, vidite, to so pa zdaj relacije, temu pa rečemo objektne lastnosti. Ne. Dejansko mi se zdaj v podrobnosti ne bomo spuščali, ker na žalost nimamo dovolj časa. Drugače pa mi imamo tudi še v okviru projekta EuroCC, daljše tečaje, ki trajajo cirka 12 ur, 6 ur en dan, 6 ur naslednji dan, kjer pa tudi praktično določene stvari preizkusite. Tako da vas vabimo tudi na tiste daljše tečaje, sproti vas bomo še obveščali, kdaj bodo tisti tečaji. Zdaj konc maja imamo en tečaj, ki pa je že popolnoma zaseden, ker dejansko 20 udeležencev sprejmemo. Ne, prvi dan dejansko se ukvarjamo bolj z upravljanjem s podatki, v drugem delu pa se ukvarjamo z, tem, kako na praktičnih primerih vstaviti vele podatke v nacionalno infrastrukturo odprtega dostopa. Vidite, tule je še zdaj en primer ene ontologije. Zdaj mi že poznamo razrede, vidite, gre za neke zavezance, ki bi radi oddajali vloge in potem seveda organi javne uprave odobravajo te vloge, tako da izdajo odločbo, ali, ki je lahko odklonilna ali pa je dejansko takšna, da lahko nekdo naprimer nekaj dela, naprimer odmero komunalnega prispevka določi država. Ne. Vidite, tole so primerki razreda, ne, to so podatkovne lastnosti, ki jih ima. Ki jih ima dejansko en primerek. Ena dodatna stvar je bistvena, ne? Računalniki lahko analizirajo tudi tekst. In če hočejo analizirati tekst, potem morajo razumeti, kaj je to zavezanec, kaj je to stranka, kaj je to občan in da je to sinonim. Ne? Če bi, mi smo delali en projekt, oziroma dva projekta, ESO mreža 1, ESO mreža 2, ko smo se ravno pokvarjali z tako imenovanim odgovarjanjem na vprašanja v naravnem jeziku in ljudje so seveda na različne načine spraševali in računalnik jim je moral odgovarjati na podlagi podatkov, ki smo jih zapisali v obliki ontologije. Zdaj pa kakšne vrste ontologij imamo? Imamo tako imenovane visokonivojske ontologije, ki se uporabljajo za zapis zelo splošnih pojmov. Na naslednji prosojnici bom ravno prikazal pojem časa.
računalnik ne ve, kaj je to čas. Kako mu moramo za enimi? Torej, ID povedati, kaj je to vikend, kaj je to ura, kaj je to minuta, kaj je to in tak naprej. Ne? To so takšne visokonivojske ontologije. Ne? Tudi računalnik ne ve, kaj pomeni piti. Ne? Ne? Tudi mu je treba to definirati. Kaj pomeni odpreti? Ne? Kaj pomeni zapreti? Podobno. Ne? To so vse pojmi, ki jih mora računalnik poznati, če želi neke stvari narediti. Potem imamo domensko specifične ontologije, ne, s katerimi pač opišemo eno manjše področje, naprimer, takšna ontologija je naprimer vezana naprimer na neke rakave bolezni, ne, da lahko potem računalniki razumejo s pomočjo tako imenovanih nadzorovanih besednjakov, lahko razumejo naprimer podatke, ki jih dobijo iz različnih laboratorijskih preiskav ali pa iz naprav, naprimer. Potem je tu ontologija upravil, v katerih zapišemo dejansko nek postopek. Najprej naredimo to, potem naredimo to, potem naredimo to. Ne, in za določeno, potem lahko na podlagi tega naredimo aplikacijsko ontologijo, naprimer robota naučimo, da zna odpirati vrata in da se zna potem v neki konkretni situaciji, da se znajde, kaj mora narediti. Vidite, tu je ravno primerne takšne visoko nivojske ontologije, v kateri je zapišen pač, kaj je to čas. Ne? Takšnih ontologij je kar nekaj. Ne? Če boste imeli čas, si lahko tudi poklikate potem te ontologije. Ne, vidite, tu je ena domensko specifična ontologija, ki je vezana na neke senzore. Naprimer, senzor je v avtomobilu ali pa senzor je nekje naprimer na morju, ki merijo temperaturo, vlago in podobne stvari. Nivo vode naprimer in podobno. Ne. Naprimer, tudi ne bomo šli v detajle, lahko si pogledate, kako zgleda takšna ontologija, običajno se uporablja torej na področju interneta stvari, takšna ontologija in seveda, če zapišemo podatke, jih lahko zapišemo potem na takšen način, da jih lahko nekdo razume. In te pomembna stvar je, naprimer, v kakšnih enotah so tisti podatki, kakšno vrednost imajo, naprimer, da so v temperaturi ali uporabljajo temperaturo Celzija ali temperaturo Fahrenheita ali temperaturo Kelvina, ne, v kakšen način so zapisani, isto za naprimer zračni pritisk. Ne. Enota je zelo pomembna stvar, ne, ki jo moramo dejansko pač imeti zraven, če hočemo razumeti podatke. Ne, in pa tudi pretvorniki iz potem se storitve so napisane, kjer se da iz enega podatkovnega formata, torej ali pa iz ene vrste enote pretvoriti drugo vrsto enote. Na primer, temperature Celzija v temperature Kelvina, na primer, ali pa iz barov v, na primer, paskale in podobno. Vidite, zdaj pa kako zapisujemo ontologije? Zapisujemo jih v obliki trojčkov in sicer v obliki osebek, povedek, predmet. Ne, vidite, tu je zapisan in to je pa za opis vira strani uporabljamo tako imenovan Resource Description Framework. Ne, in tu je zapisan en vir, v našem primeru gre za spletno stran iz V3 konzorcija. Ne, to je dejansko tisti, lahko rečem, prvi primer, ko so ga dali za RDF, kako se naj zapisujejo, torej viri. Ne. Tu so dejansko zapisane tri lastnosti podatkovne. Torej, založnik, o tem le vir, ne, to je naš vir. Ne. Ena lastnost je, kdo je založnik tega vira, potem naslov tega vira in pa datum, kdaj je ta vir nastal. Ne. Vide, to je en način zapisa, to je pa drug način zapisa v obliki tako imenovanega RDF XML-ja. Seveda so še zapisi lahko tudi drugi obliki
Ne? Če boste večkrat boste naleteli, eno je RDFX molelak, je v obliki N-triple zapisano ali v turtle sintaksi, torej v različnih formatih so lahko zapisani torej, podatki. Ne? Vite, tule je pa en primer, enega primerka, zapisanega v RDF in sicer v našem primeru gre za, za Angolo, za torej državo. Ne? In sicer torej je država, dejansko meji z Atlantskim oceanom, Zambijo, Kongom, Namibijo, je v Afriki, torej kontinent je Afrika, velikost je pa tudi število prebivalcev, naprimer je zapisano. Ne? To je zapisano, zdaj pa vidite, računalnik dobi pa takšna vozlišča. Vidite, to je Angola, ni za Zambijo, je dejansko država, ne? Pa je locirano v Afriki, za Afriko vemo, da gre za kontinent. Ne? Vidite, resnici so, če bi šli naprej na RDF, bi videli, da so tam stvari zapisane tudi na podoben način z nekimi identifikatorji, ki so enolično določeni. Ne? In to dejansko razume računalnik. Ne? In pa drugo stvar, ne? Angola je lahko zapisana s pomočjo sinonimov v različnih jezikih. Vidite, to je tudi Angola. Ne? In tudi na takšen način se lahko isto prikažejo stvari. Ne? Vidite, to je za zapis znanja, torej uporabljamo ontologije. Znanje pa običajno, vemo iz tisti, ki ste knjižničari, delimo v neke police. Ne? Naprimer, primer police, naprimer za računalništvo, primer police za strojništvo, primer police za, za naprimer ekonomijo in podobno. Ne? In seveda je to hierarhično organizirano. Ne? Če imamo dosti knjig, jih razdelimo seveda v več prostorov in ljudje lahko tudi enostavno potem te knjige najdejo. Vejo, da pač v enem prostoru so, so dejansko knjige iz tehnike, v drugem prostoru so knjige iz ekonomije in podobno. Ne? Torej v neko hierarhijo delimo, tule je primerene hierarhije živali, ki se razdeli na razen in kako zapisujemo te ontologije. Oziroma te taksonomije, temu se reče taksonomija, ne, hierarhično organizirana struktura. Vidimo, da vretenčarji imamo ribe, imamo sesalce, sesalci so lahko mesojedci, žužkojedi in tak naprej navzdolj. Ne. Zapisimo jih v obliki Simple Knowledge Organization System. Vidite, tule je, tule, če tak nakratko si pogledamo, je dejansko pač ta specifikacija, ki je v 3C konzorci pač naredil. Ne? In kak je zdaj ta, kak zgledajo te stvari. Ne? Relativno zelo enostavna specifikacija hierarhije je definirana in sicer, če pogledamo naš pojem economic cooperation, to je naš pojem. Ta pojem ima nadpomene, ali pa broader terms v angleščini, ne, economic policy je nadpomen in ima podpomena, naprimer economic integration, economic, tu je naprimer economic integration je od spodaj, naprimer, pa pol imamo industrial cooperation in tak naprej, ta še ima podpojme od še nižje dol, ne, narrower terms se reče temu, ne, potem imamo dejansko zopet definirane nize znakov, ki jih razumejo ljudje. In pa seveda, kdo potem te pojme lahko razume, lahko jih tudi uporabi računalnik za avtomatsko prevajanje iz enega jezika v drugega. Naprimer, Eurovok je takšen primer, kjer dejansko, ki se uporablja za prevajalce evropske zakonodaje, v vse te jezike, ki so dejansko uradni v Evropski uniji. Ne, da vsi na enak način zapišejo isti pojem. Ne.
Še ena stvar je, pojmi so lahko tudi povezani med seboj, ta relacija je related, naprimer economic cooperation pa interdependence, ta dva pojma sta povezana. Potem pridemo še do primera, še drug način, do drugega značina zapisa, in sicer je to schema RDF. Ne? Pri schemi RDF se pa dejansko te taksonomije zapisujejo v obliki samo hierarhije. Torej imamo samo razred pa podrazred. Žival je nadrazred od konja. Vidite, to je dejansko subclass of horse, je subclass of animal. Ne? Torej, v takšni obliki, zakaj sem še omenil RDF scheme, zato ker obstaja tudi precej taksonomij, ki so zapisane v obliki RDF schem. Ampak večina taksonomij, tiste, ki pač uporabljamo v svetu podatkov, je pa zapisano v obliki Simple Knowledge Organization. Obstajajo pa še seveda tudi RDF scheme. Zdaj pa pogledajmo si en primer, ki sem ga ravno včeraj našel, pa se mi je zdel zelo zanimiv. Glejte, kako lahko računalnik razume, kaj je to vročina. Običajno je nekje so zapisana pravila, da je vročina naprimer stanje, kjer je telesna temperatura večja kot 38 stopinj Celzija in naša temperatura je 39 stopinj Celzija, vidite, imamo pa tule različne pojme za tole našo vročino in pa druga stvar je, računalnik razume, vidite, tale ID. In kar je zanimivo, imamo tudi tako imenovano aseptično vročino. Jaz slovenščini sicer nisem tega izraza toliko poznal, gre pa za to, da se na primer človek ima neko rano in to rano si okuži in zaradi tega je prišlo do vročine. Ne, vidite, in ta pojem je podpomen od vročine. Ne, in ta ima pa seveda drugi ID. In računalniki seveda razumejo tole. Če vas bo zanimalo, greste lahko na YouTube in si mogoče pogledate, kako so v Švici dejansko zgradili tak ekosistem ravno na področju medicine. In to je ena izmed prosojnic iz tega YouTube videa. Vidite, zdaj pa pridemo še do tega, kje najdemo te besednjake, ki so zapisane v SCOS formatu ali pa v RDFS formatu. Ne? Pa kje se ti besednjaki uporabljajo. En primer so tako imenovani tile DDA, TDI, nadzorovani besednjaki, pri katerih so tudi sodelovali kolegi iz ADP-ja. Mogoče bi samo tele malo pokazal, da dobite en občutek. Vidite, tu je ena množica enih različnih besednjakov, ki so v različni obliki dosegljivi, tile so obliki, naprimer, jaz bom šel naprimer na tale mode of collection, pa bom izbral, vidite, lahko jih v obliki XML-ja prikažemo, ne, mogoče vam najprej pokazal v obliki XML-ja. Seveda, to je strojno berljiv format, ki ga lahko seveda enostavno potem enostavno računalniki razumejo, ali pa v obliki Excela. Bom vzel kar isti mode of collection. Bom tole skrano. Vidite, lahko je tako zapisano. Kaj nas zanima? Nas dejansko zanima, torej tale kodni seznam tehle kod, ker bomo ta seznam kod uporabili. Ne? Ne vidite, ima pa kar precej informacij v tem Excelu, tako da če bi ga hoteli uporabiti, bi rabili kar nekaj
dodatnih, tudi licenca je zapisana, ne, to je zelo pomembno, ker tudi tile tako imenovani, torej nadzorovani besednjaki so dejansko tudi podatki, ki jih računalnik lahko uporabi za to, da razume druge podatke. Naprimer, v naši nacionalni infrastrukturi ravno uporabljamo, vidite, tale način, način, torej na kak način zbiramo podatke. To je ena izmed, eden izmed šifrantov, ki se uporablja. Ne. Ravno zaradi tudi se ta način posreduje drugam. Zdaj mogoče še eno stvar, če gremo nazaj. Veste, ti besednjaki so v različnih, so tudi v različnih tehle, torej jezikih, ne. Zapisani, zdaj le jaz sicer ne poznam pravega, prave povezave, ampak tudi v slovenščini bi našli dejansko, kaj pomeni dejansko, torej posamezni element iz tega, naprimer, nadzorovanega besednjaka, načina zbiranja podatkov. Tako da, seveda je pa teh nadzorovanih besednjakov veliko. Mi naprimer uporabljamo totem besednjak iz, oziroma kar nekaj besednjakov iz tega core vocabularis. Dočim tisti, ki se ukvarjate z medicinskimi podatki, poznate UMLS, to je zbirka 172 različnih besednjakov in ontologij. Potem GETIS, NERC, Finci imajo naprimer Finto na nivoju EU, javne uprave obstajajo tako imenovani EU vocabularis in tak naprej. Zopet tele OBO Foundry, tu najdemo in nadzorovane besednjake in ontologije. Potem na področju astronomije so tako imenovani IVOA vocabularis. Potem so tu še eni SELCO nadzorovani besednjaki in tak naprej. Tega je še precej več, ampak tu sem vam vsaj nekaj primerov dal. Če bi šli na te spletne strani, bi našli računalniki brez nadzorovanih besednjakov ničesar ne razumejo. Predstavljajte si, če bi nekdo nam v kitajščini rekel odpri vrata. Dejansko mi tudi ne bi razumeli. Če pa bi dejansko napisal v kitajščini odpri vrata in bi mi uporabili Google Translate, pa bi s pomočjo Google Translate lahko razumeli to vsebino in bi potem odprli vrata. Ne? Isto so, zato se ravno ti besednjaki uporabljajo, da potem stroji lahko razumejo vsebine. Vidite, zdaj pa še do ene stvari pridemo, to so pa tako imenovani povezani podatki, ki so shranjeni v Link Data Open Cloud. Bom jaz kar skočil na to povezavo. Pa bom tukaj odprl. Tu je ena množica enih povezanih podatkov. Vsi se danes trudijo, oziroma se trudimo, da bi podatke spravili v obliko, ki bi bili dejansko povezani z podatki v Link Open Data. Ne. Vidimo, imamo te podatke, začelo se je z DBpedijo. DBpedija je dejansko ekstrahirala podatke iz Wikipedije, iz tako imenovanih. Wikipedija ima tako imenovan, mogoče vam tole pokazal. Vidite, Wikipedija ima tako imenovane predloge, v katere zapisujemo strukturirane podatke. Ne? Če bi šli v angleščino, je verjetno ta predloga celo malo večja, malo več zapisanega ali pa tudi ne. Ne? In iz tega ven je tale DBpedija
dala iz teh predlog izločiti osnovne podatke. Tudi tu spodaj so, če bi šli pogledati, vidite, tele temperature lahko izločite ven. In lahko bi dal še tukaj zraven en primer, dbpedia Maribor. Vidite, to je, tak je Maribor v obliki ene predloge zapisan, ne, z ogromno enimi podatki. In tudi z drugimi ontologijami povezan, ne. Mogoče mislim, da imamo tudi spodaj. Bom pokazal en primer dejansko, kako so zdaj ti podatki. Da vidim, če gre tole izvoziti te podatke. Aha, gre. Formate. Vidite, lahko dam v JSON-u te podatke. Vidite, to je JSON za dbpedijo. Zato sem vam jaz prej razlagal, ne, kako so zapisani podatki, da si lažje stvari predstavljam. Vidite, tu je pač zdaj toliko, da dobite en občutek, ne, kaj se z podatki da narediti. Bom jaz tole dal nazaj. Še tole gremo nazaj, vam še tole pokazal. Vidite, tole je en primer, torej tole so splošno domenski podatki, potem imamo geografske podatke, ki so tudi na razpolago. GeoNames je tak dober primer, OpenStreetMaps, ki jih lahko seveda potem povezujemo z našimi podatki, ki jih imamo, kar je zanimivo. V OpenStreetMaps in pa v GeoNames tudi naša geodetska uprava prispeva podatke. Potem so državni podatki, torej iz javnih uprav, potem so iz področja znanosti, torej v življenju, iz področja lingvistike, iz področja medijev, publikacij, socialnih omrežij. Tu je pač precej je teh, če bi zdaj skliknil, bom namerno kliknil na eno izmed teh. Vidite, to je en podatkovni set, ne, in seveda si lahko potem določene stvari naložite. Eni so seveda odprti, drugi so delno odprti. Ne. Tako da je vse odvisno. Eni imajo tudi API, to pomeni, da lahko preko spletnega vmesnika pobiramo te podatke dol v obliki teh trojčkov, ne. Za to pobiranje podatkov prek takega spletnega vmesnika se uporablja en popraševalni jezik, ki se mu reče SparkQL, je pa treba razumeti strukturo teh podatkov. To je, kar se tega tiče, zopet, vidite, te ontologije, ne, kako so torej ta struktura naših podatkov, kako je zapisana z ontologijo, ne, so, imamo pa eno množico enih ontologij, ki jih lahko pač uporabimo. Naprimer, vidite, Evropska unija ima tako imenovano SEMIK skupino za semantiko, oni imajo tam kar nekaj ontologij definiranih. Tole OEGO so naprimer na ZDA, v ZDA dejansko pač ima javna uprava definirane različne ontologije. Jaz bi mogoče vam pokazal, lahko vam potrem pa tole, vam pokažem, kaj imajo oni vse definirano. To je že zelo stara stran, ki pa še zmeraj se ažurira in je dejansko pač kar ena množica teh ontologij definiranih, ki si jih seveda potem različne aplikacije potegnejo k sebi in potem dejansko lahko razumejo podatke, ki jih javna uprava daja, naprimer. Ne. Če bi šli ravno tu na, bom šel na bioportal. Vidite, tu je ena množica enih ontologij iz različnih področij. Ne, 983 ontologij od zadaj,
Ne, za tisti, ki se ukvarjate z biomedicinskimi podatki, seveda te stvari poznate precej boljše. Vidite, tu jih je. Ta ima 76 tisoč razredov različnih. Ne, ta je, ne, vidite, tu imam 358 tisoč različnih razredov. No, problem je mogoče edino ta, da dejansko precej teh ontologij nima dejansko primerkov, ki so zapisani v slovenščini oziroma nimajo sinonimov, ne, so pa samo v določenih jezikih. Ne. Tak da, ampak, kot sem rekel, brez tega računalniki ne morejo razumeti vsebin. Zdaj pa imamo 5 stopenj podatkov. Vidite, svetujem vam, da se izogibate tega, da bi podatke dali v obliki formata PDF. To je nestrukturiran format. Ne. Zdaj, če bi šli na portal OPSI, bi ugotovili, da kar precej tehle organov javne uprave daje podatke kar v obliki PDF dokumentov. Če hočemo te podatke, na primer seznam društev določene občine ali pa seznam zdravstvenih inštitucij v določeni občini. To je kar v obliki, nekdo je to v Wordu naredil in se je ves PDF in je to objavil, ker je, so to informacije javnega značaja, ki jih morajo objaviti, ampak seveda vam takšna oblika kaj dost ne pove. Ne. Boljše je seveda, če so vsaj v Excelu, ampak kot sem prej že omenil, Excel je v formatu, ki ga seveda nekateri računalniki ne bodo razumeli, naprimer, ker pač nimajo ustreznih pretvornikov. Zato je boljše, da te podatke pretvorite v CSV ali pa TSV format. Še boljše je, da tem podatkom dodate torej tudi povezave, ne, da jih opišete v obliki enega RDF-ja. Najboljše pa je seveda, če so zapisani v obliki tako imenovanih povezanih podatkov in so povezani z link open data. Ne. To bi bila najboljša varianta. Ne. Tako da v to smer težite. Ne. Za določena domenska specifična področja so definirani formati, in ki se uporabljajo za opis podatkov. Ne. Zdaj pridemo še do nečesa drugega. Ne. Zdaj imamo podatke, ki smo jih na nek način sicer opisali. Ne. Vidite, zdaj pa če bi pa sami podatki nam nič ne pomenijo. Ne. Če dodamo zraven tako imenovane meta podatke, zapišemo dejansko tole, da, kaj je to starost, da je to številka med nič, pa ta maksimalno 130. Spol imamo naprimer, ena je moški, dva je ženski in pa lahko imamo še nedoločen spol, naprimer. Samo 3 številke so možne, ali pa bi imeli moški, ženski. Ne? In pa tukaj je pa v našem primeru teža, no tole sem vzel od DDI-ja, ne? Je teža zapisana v funtih. Mi bi pa seveda imeli težo v kilogramih. Ne, zato bi morali potem ustrezno pretvoriti. Ampak bistveno je, da vemo, kaj se skriva pod tem zadnjim stolcem. Za zapis se danes uporabljajo ravno ene, se uporabljajo na primer specifikacije iAdopt ontologija za zapis teh metapodatkov, ali pa se uporablja CDI, DDI specifikacija. Poglejmo si zdaj še drug primer. Tu imamo konzervo. Ne vemo, kaj je zdaj v tej konzervi. Lahko je to, je v tej konzervi pivo, lahko je not pasja hrana, lahko je noter nekaj čisto drugega. Ne? Vidite, če imamo ovojnico, iz te ovojnice dobimo ogromno meta podatkov, ne, s katerimi si pa seveda lahko pomagamo. Ne? Vidite, to je drug primer. Imamo sliko. Sliko, ko smo jo pač nekje poslikali in iz te slike
seveda, fotografije, ne, z te fotografije lahko dobimo tudi metapodatke in sicer nam že sama kamera da določene podatke. Naprimer, kakšen barvni model smo uporabili, kakšno globino smo uporabili, na koliko DPI smo posneli in podobno. Tudi lahko imamo lokacijo, naprimer, če imamo lokacijo vključeno na mobilnem telefonu, lahko imamo tudi model, na katerem je bilo slikano, ne, in podobno. Ne, tako da ogromno meta podatkov o tej sliki lahko dobimo ven, ne, iz te fotografije. Ne, torej. Zdaj pa, kako ločimo te naše meta podatke? Ločimo jih na vsebinske, ti nam povejo nekaj o vsebini. Naprimer, primernega videa, ne, bi nam povedlo, bi nam dejansko bi lahko ugotovili, pač, da je na tem videu, naprimer, Milan Ojsteršek, da naprimer predava o upravljanju z podatki. Ne. Potem so medsebinske podatke, spadajo tudi podatki, ki so vezani na citiranje, naprimer, kdo je avtor neke fotografije, ime fotografije, potem naprimer žanr fotografije in podobno. Ne. Potem imamo strukturne podatke, naprimer, če imamo neko diplomsko nalogo, lahko iz te diplomske naloge dobimo strukturo, kazalo, dejansko vem, torej. Dobimo lahko ključne besede, dobimo lahko povzetek, naslov, potem lahko dobimo ven iz te vsebine, torej poglavja, posamezna, literaturo in podobno. To so strukturni podatki, ne, ki se jih da iz določene vsebine potegniti. In potem so še skrbniški podatki. Kdaj smo shranili ta naš zapis v repozitorij, ne, in podobne stvari, kdo skrbi za ažuriranje, torej za verzije nekega podatkovnega nabora. Potem, kdaj je bil ta naš podatek arhiviran, naprimer, podobno. Zdaj, te metapodatke pa imamo zopet v različnih oblikah. Lahko jih bere človek, ne, zopet vam bom pokazal primer. Naprimer, dali tukaj celo DKOM. Vidite, ti podatki so berljivi za človeka. Tile metapodatki. Takih človek vidi tele metapodatke. Ne? Če bi naredil tukaj le ogled vira strani, vidite, to razume računalnik. Tole, naprimer, razume, tale del razume, to razume Google Scholar. Google Scholar, ja. To je High WordPress metapodatkovni format. Tole, če bi jaz našo povezavo dal na Facebook ali pa na Twitter, ne, bi dejansko razumejo socialna omrežja. In takoj znajo pač dejansko te podatke vključiti, metapodatke vključiti. Tole, tukaj spodaj, to so pa podatki v JSON-LD-ju, metapodatki v JSON-LD-ju, ki jih razume Google Data Search. Ne? In pa še bom, zopet bom šel še nazaj, pa bom tukaj se ta ID vzel. Vam da ta ID tukaj noter. Vidite, to so pa metapodatki, ki jih razume OpenAI. To je starejši format, če bi tule izbral OpenAI. Pa dam tole, vidite, ta format nekoliko drugačen. Ne? Zaradi tega, ker pač so različni metapodatkovni formati, naprimer, to je OpenAI 4.0 kompatibilen format zapisa in je nekoliko na drugačen način
zapisano. Vidimo pa, da je to zapisano v obliki xmalaja, katerega so seveda predlagali na Obneru. Če grem še malo nazaj. Vidite, tu so še pa eni drugi formati, ravno tale RDF v Dublin Coreu, naprimer izvoz, torej še lahko različne druge formate uporabljamo. Vidite, to so strojno berljivi podatki. Kako pa naredimo, da so strojno izvedljivi podatki? Ne? Takrat je pa treba stvari narediti, je treba napisati takšne storitve, ki znajo te strojno berljive podatke tudi uporabiti, torej eno je meta podatke o strojno berljivih podatkih in pa same strojno berljive podatke. Je treba napisati pa za oboje eno storitev, katere vhod so ti strojno berljivi podatki, njihovi beta podatki in potem zna on s tem nekaj narediti, neko analizo, naprimer. Ne? Določiti, naprimer, diagnozo bolnika ali pa poiskati neko gensko sekvenco za neko redko bolezni in podobne stvari. Ne? Tako da to je pa machine action. Ne? Zdaj mogoče tisti, ki poznate dejansko tele data management plane, ne, torej načrte upravljanja z podatki, ne, se hvalijo, da imajo tako imenovane machine actionable data management plane. To ni nič drugega, ko je na predloga, v katero mi v nek obrazec zapišemo pač naš data management plan in iz tistega obrazca je možno te podatke naložiti v metapodatke, naložiti v repozitorij. Naprimer, podatke o projektu, ime podatkovnega seta, avtorje in podobno. Tako da, to je za machine actionable samo v smislu, da ko mi DMP naložimo v naš repozitorij, se dejansko kar avtomatsko ekstrahirajo metapodatki, in se potem ti metapodatki, nam ni potrebno te metapodatke pisati. Ne? Podoben primer je, naprimer, če bi iz DataCite ali pa iz CrossRef, naprimer, ali pa iz Cobisa, naprimer, bi dobili preko API-ja v enem XML-ju metapodatke, ki jih avtomatsko vstavimo v naš repozitorij. Ni nam potrebno še enkrat te metapodatke vstavljati, da je ročno. Vidite, zdaj imamo različne metapodatkovne standarde. Eden je tako imenovan Dublin Core, ker imamo te osnovnih 15 metapodatkov, ne? Torej naslov, a kdo so avtorji, potem verjetno večina vas pozna te stvari, ključne besede, opis, kdo je založnik, kdo je tisti, ki je prispeval, naprimer k članku ali pa k podatkom, datum objave. Ne. Vemo, da iz tega Dublin Core se lahko razvije potem tako imenovan kvalificiran Dublin Core, kjer naprimer je datum opisan bolj natančno, mogoče si bomo kasneje malo pogledali stvari, ne, v naslednji prosojnici. Vidite, DataCite ima nekoliko razširjen format, ki je zelo primeren za zapis, za zapis podatkovnih setov. EDMI, to je format, ki ga uporablja Evropeana, metapodatkovni, in je zelo primeren za zapis metapodatkov v kulturni dediščini, ali digitalizirani, ali pa takšni, ki dejansko je nekje v muzeju. Vidite, tu je pa malo kompleksnejši format, to je CERIF standard, ki se uporablja naprimer tudi v našem SICRIS-u za zapis. Malo več imamo teh entitet, to so tudi v resnici, prej ko smo mi ontologijo spoznali, to so razredi
in ti razredi so na nek način med seboj povezani, naprimer projekt, potem organizacijska enota in podobno. Ne. Vidite, zdaj, če pogledamo samo, mogoče bomo malo si pogledali tale Dublin Core, ne. Zelo na kratko. Vidite, tu imamo eno množico enih. Vidite, tole, kar sem prej kazal, tukaj so dejansko teh 15 meta podatkov, ki so v tako imenovanem enostavnem zapisu, torej, ki so v tem Simple Dublin Core zapisali. Potem pa imamo še to dodatne lastnosti, ki vam naprimer opredelujejo, vidite, datum, imamo datum sprejetja, datum, ko se je dejansko avtorsko zaščitila stvar, datum, ko smo poslali v objavo, naprimer, ne. Tak da, še dodatni meta podatki so, ki jih nimamo. No, naprimer pri rights imamo license, naprimer še je od spodaj. Pa imamo dejansko, naprimer, provenance izvor, odkot izvirajo ti meta podatki. Tak da, tu še jih je precej več, ne. Potem, kar je bistveno, je tudi to, ne, da se Dublin Core zelo osredotoča tudi na druge, druge taksonomije, naprimer ena je, takšna je DDC, TV Decimal Classification, mi uporabljamo ta UDC, Universal Decimal Classification, ne, v medicini se uporablja tale MESH, potem tu Library of Congress Headings, potem na geografskih podatkih se uporablja tale TGN, taksonomija in tak naprej. Ne. Toliko, da dobite en občutek. O Dublin Core lahko si pogledate še tele druge, sem dal enih par povezav zraven še o teh, pravim o tem taksonomijem tudi klasifikacije, kjer dejansko mi pač neka gradiva razvrstimo v neke police, po nekem kriteriju, pač po UDK-ju, naprimer. Vidite, tu je primer, prej sem vam že kazal, tele diplome v digitalni knjižnici Univerze v Mariboru, XML zapis, uporablja se pa RDF XML sintaksa za zapis tele diplome. Tule je primer JSON-LD-ja. Zakaj je pa JSON-LD zopet pomembno? Tega, ker JSON-LD pa uporablja sintakso po priporočilo schema.org. Kaj je zdaj to schema.org? Schema.org je pa ena notacija, ki so jo razvili pri Google in pa sodelovalo je seveda še kar nekaj ljudi zraven, vidite, Microsoft, Yahoo, Yandex in še nekateri drugi in tu so definirane ene sheme, ne. Najbolj pogoste so seveda, zdaj, če bi šli tule gor, naprimer Creative Works, to je članek, vidite, tu so zapisani, mislim, je katerakoli kreativno gradivo. To so lahko članki, lahko je video, lahko je audio in tak naprej. Tu ima pač množico enih stvari, ki so vezani na, torej, to je v resnici bi lahko rekel en besednjak terminov in pa ta besednjak je lahko pač povezan potem naprimer še z drugimi razredi, naprimer. Vidite, tale translator je vezan z osebo in pa vezan je z organizacijo. Če bi šli na person, bi dobili pač meta podatke o osebi. Ne. In pa tudi, zdaj, če smo tukaj gor, ne, še vidimo, da imamo Creative Work ima pod razrede. En izmed pod razredov je tudi dataset. Če hočemo, da nas Google Data Search razume, pač potem moramo poznati tudi tele meta podatke in zapisati naše meta podatke v tem formatu. JSON LD, naprimer, se torej na tak način, jaz sem vam že prej pokazal en primer iz DKUM-a, tako da ne bi še vam enkrat kazal. Vidite, mi tudi JSON LD vračamo preko teh odprtih podatkov, kjer jih lahko dejansko pač v različnih oblikah
vzamemo ven, lahko pa gremo naprimer na sem na avtorjeve publikacije, vpišemo naprimer ID raziskovalca, malo bo trajalo, ne. Vidite, moj ID raziskovalca je 06823 in dobimo dejansko takšen JSON kot rezultat. In seveda to lahko računalniki uporabijo pri svojem delu. Ne. Mogoče vam lahko en primer pokažem, vidite, tak podobna API, so dela FDV, kjer dejansko iz repozitorija Univerze v Ljubljani, iskanje se naredi v repozitoriju, se naredi v, na tele spletni strani. Če jaz napišem tukaj Rupel, se jaz zapomnil, da sem že jaz tule iskal in iščem samo dela, ki so znotraj FDV-ja, vidite, mi on pokaže dejansko tele, da zopet preko API-ja, vidite, lahko pridemo do teh metapodatkov, seveda, če bi šli, če bi kliknili, bi pa prišli na DLib, kjer je pa ta vsebina, pač zaradi avtorskih pravic, to ni na univerzi na repozitoriju Univerze v Ljubljani, pač pa je to shranjeno na DLibu. Če gremo naprej, torej ta JSON-LD anotacija je pomembna. Zopet, vidite, če boste se z metapodatki ukvarjali, je zopet množica enih virov, kjer boste spoznali različne metapodatkovne standarde. Naprimer, tole je, bom mogoče jaz kar samo tega lepo pokazal, fair sharing. Po fair sharingu imamo množico enih, zapisano množico enih standardov. Vidite, če grem na standarde. Vidite, tu imamo eno množico enih standardov, ki jih dejansko lahko, zdaj, če bi jaz, na primer, kliknil na enega izmed tehle, ne, potem lahko prijete tja in si te stvari tam pogledate. Ne. Fair sharing, lahko rečemo, je, imate tudi množico enih politik, primer, ravno iz tega področja, ne, kako se Royal Society, na primer, pa National, pozabil sem zdaj za environment, je tale agencija, ne, ima svojo podatkovno politiko in podobno, ne, naprimer. In tak naprej, množico. Tako da, tale fair sharing se vam splača pogledati, potem pa mogoče vam bom tega le pokazal za RDA metadata standard katalog, vidite, iz področji, torej posameznih področji so dejansko pač različni metapodatkovni standardi nastali, ki se uporabljajo, ne, in seveda za določeno znanstveno področje je zelo pomembno, da izberete takšen znanstveni standard, ki ga bodo drugi razumeli. Ne. Od zadaj v vseh teh standardih so ontologije, ne, torej na nek način zapisano znanje, da lahko potem računalniki znajo interpretirati in metapodatke in same podatke. Vidite, zdaj pa pridemo še na zadnji del tega predavanja, ki je mogoče za nekatere celo najbolj zanimiv, ampak na žalost se meni se je zdelo pomembno, da vam razložim pač osnovo, kaj so to podatki, kaj so to metapodatki, kako vpišemo te podatke. Predvsem je pomembno to, da te podatke opišemo s pomočjo enih ontologij, da jih lahko razumejo tudi stroji, da so machine readable in da so tudi machine actionable. Ampak seveda, ko pa začnemo z zbiranjem podatkov, pa pridemo do tega, da najprej moramo načrtovati, kaj bomo zbirali, poiskati vire podatkov, potem te podatke zbrati ali pa jih dejansko ustvariti s pomočjo naprimer nekih simulacij ali pa s pomočjo naprimer nekega poskusa, ne, potem jih obdelati in zanalizirati in potem jih je treba objaviti in pa tudi deliti z drugimi.
Potrebno jih je tudi trajno ohranjati in pa ponovno uporabiti. En dober primer, kako je ta življenjski krog opisan, je mogoče tukaj na ADP-ju, je ta življenjski krog na kratko opisan. Ne? Kasneje vam bom dal še kar nekaj povezav na to temo tega življenjskega kroga. Si lahko pač pogledate malo zbiranje, obdelavo in tak naprej, če vas bo to zanimalo. Jaz bi pa mogoče na kratko razložil stvari. Predvsem, ko se lotimo neke raziskave, mi sami vemo, kaj želimo raziskovati. Kaj je naša raziskovalna hipoteza, ne? In seveda potem, katere podatke bomo zbrali in ustvarili. Potem seveda, kakšno metodo zbiranja bomo uporabili. Naprimer, če bi bili v družboslovju, bi verjetno kakšne ankete naredili, bi kakšne intervjuje naredili, bi mogoče pogledali pač kakšna besedila, kakšne tekste iz istega področja, kakšne članke, naprimer. Ne. Če gre za neko genomiko, ne, potem bi dejansko od naših udeležencev raziskave pač sekvencirali genom, potem pa tisti genom analizirali, naprimer. Ne. Kar še je drugega pomembno, ne, bistveno je tudi kakovost teh podatkov. Ne. In zato je potrebno seveda zmeraj, ko podatke pridobimo, jih je treba tudi v določenih primerih očistiti. Prej sem že omenil, naprimer, mi, ko se z besedili ukvarjamo, ko dobimo dokumente v obliki PDF-ja, te dokumente pretvorimo v tekst, počistimo ven znake, ki ne pomenijo nič računalniku za, naprimer, eni znaki so namenjeni formatiranju besedila, ne, in eni so v nekih čudnih formatih in jih je treba pretvoriti v ustrezni format. Ne. Tako da treba je poskrbeti za kakovost podatkov, ki so vam vhod v samo raziskavo. Potem pa seveda, če druge podatke uporabimo, je pomembno dejansko tudi pogledati, kakšne so pravice intelektualne rastline. Ne. Kaj lahko z temi podatki delamo, kakšna je licenca. Ne. Včasih moramo dobiti izjave od tistih, ki nam podatke dajejo, naprimer, oziroma podpišemo tudi neke pogodbe, pod kakšnimi pogoji bomo te podatke lahko uporabili. Ne. Potem pa seveda sledi priprava ustreznih dokumentov. Ne. Eden izmed dokumentov je načrt ravnanja s podatki. Ne. Najprej je treba pripraviti obrazec, če imamo udeležence, za obveščeno soglasje. Ne. In pa pripraviti je treba tudi vlogo za etično presojo same raziskave. Zdaj, če pogledamo, tu je zelo na kratko ta vsebina načrta za ravnanje z raziskovalnimi podatki, kaj je potrebno imeti v takšnem načrtu. Ne. Nekako osnovne podatke v projektu, katere raziskovalne podatke bomo zbirali, kako bodo raziskovalni podatki zbrani ali pa ustvarjeni, katero dokumentacijo bomo dejansko morali voditi za naše raziskovalne podatke, kakšen metapodatkovni format in pa podatkovni standard bomo izbrali, kako bomo razrešili etična vprašanja, torej kako bomo urejali vprašanje glede avtorskih pravic, kako bodo podatki shranjeni in varnostno kopirani, kako bomo upravljali dostop in zagotovili varnost dostopa do teh raziskovalnih podatkov. Kateri repozitorij bomo izbrali za hranjenje, katere podatke bomo dolgoročno hranili, delili, potem na kakšen način bomo podatke delili, ali bo je to v odprtem dostopu, ali bo je v omejenem dostopu,
ali so kakršnekoli omejitve za izmenjavo teh podatkov. Predvsem je potrebno definirati tudi, katere osebe so odgovorne za ravnanje s temi podatki, katere vire bomo potrebovali, tudi finančne, za uresničitev našega načrta, kdo so potencialni uporabniki, kako jih narediti odprto, dostopne in podobno. Ne? Potem druga stvar je, kaj uporabnikom pač, torej našim udeležencem je treba ponuditi obveščeno soglasje. Torej, udeleženci se morajo strinjati s tem, da bodo sodelovali v raziskavi, da bodo sprejeli tudi tveganja in nevarnosti udeležbe. Lahko se tudi kasneje odločijo, da ne bodo več sodelovali v raziskavi in kaj se v tem primeru zgodi, kakšne koristi bodo imeli od udeležbe. Strinjati se morajo, da bodo prostovoljno sodelovali v torej naši raziskavi, da v določenih primerih dobijo udeleženci tudi nadomestilo za udeležbo, naprimer pri farmacevtskih podjetjih, če preizkušajo kakšna zdravila, potem pač dajo tudi nadomestilo tem udeležencem, če gre za manj, kako bi rekel, udeleženci se morajo v vsakem primeru strinjati, da bodo to zdravilo pač uporabili, ne, na nek način ali preko tablet ali preko injekcij, ampak potem se jim lahko neka nadomestila dajo. Ne. Potem, kako bomo varovali osebne podatke, pomembno je tudi v takšnem obveščenem soglasju dobiti kontaktne podatke raziskovalca, na katerega se lahko udeleženec raziskave obrne, potem viri financiranja. Prav tako je potrebno določiti stvari glede General Data Protection Regulation. Poznamo to direktivo o varovanju osebnih podatkov, ne, v okviru katere pač je potrebno zagotoviti ustrezno skrivanje identitete teh uporabnikov. Uporabniki imajo pravice do pozabe teh podatkov in podobno. Ne bom šel to v podrobnosti. Kot sem rekel, te stvari seveda mi podrobne obravnavamo v drugih izobraževanjih. Ne. Tukaj na žalost v 2 urah ni možno vsega spoznati. Potem tudi, kako bomo anonimizirali podatke, kako bomo zagotavljali zaupnost. Torej, to je vse potrebno zapisati v takšnem obveščenem soglasju. Potem, pomembno je tudi to, jasno se mora udeleženec opredeliti, da je prebral in razumel informacije, da je imel možnost pridobiti dodatne informacije, da se prostovoljno odloča, da bo sodeloval, da razume, da lahko preneha s sodelovanjem, da so pojasnjeni postopki glede zaupnosti, da so razloženi načini uporabe podatkov. In pa seveda udeleženec se mora strinjati, da bo to izjavo podpisal in te podpise je potrebno hraniti. Ne? Za neke ankete je dovolj seveda, da je to narejeno preko spleta, ker običajno pri anketah se mora udeleženec najprej registrirati in dejansko imamo potem podatke o tem udeležencu, ne, za neke bolj zahtevne preiskave, naprimer na področju medicine, pa je potrebno malo več informacij imeti. In je treba imeti tudi ali digitalni podpis, torej ali pa v večini primerov pa klasičen podpis. Pred tem, ko se ta podpis da, je potrebno preveriti identiteto tega udeleženca. Pomembna stvar je tudi, da je potrebno informirati udeleženca, kaj se bo zgodilo z temi podatki po koncu raziskave, ali bo je dostopni drugim
raziskovalcem za potrebe nadaljnih raziskav. Namen nam je, seveda, če je le možno, doseči reusability, torej ponovno uporabo podatkov. Potem druga stvar je, če delamo z ljudmi ali pa z živalmi, potem je potrebno tudi vložiti vlogo za etično komisijo. In zdaj na področju medicine je tukaj komisija za medicinsko etiko torej državnem nivoju, isto na področju veterine ali pa karkoli delamo z živalmi, je tudi na državnem nivoju takšna komisija in so točno predpisani obrazci, kaj je potrebno v to vlogo dati. Dočim za podatke na področju družboslovja ali pa humanistike ali pa tudi, če kje druge se delajo podobne analize, kjer so vključeni ljudje, je pa dovolj, da se odda ta vloga za etično presojo na nivoju posamezne fakultete ali pa na nivoju inštitucije. Problem je, da določene inštitucije v Sloveniji nimajo vzpostavljenih etičnih komisij za določena znanstvena področja in bomo morali kar nekaj truda še vložiti, da bomo dosegli, da bodo te etične komisije se torej ustanovile. Bistveno pa je zopet, tako kot smo že prej pri obveščenem soglasju povedali, je tudi tu pomembno, kot sem povedal, da je treba pač dobro upisati raziskavo, namen, etične vidike, koristi, tveganja in tak naprej. Potrebno je tudi stroške raziskave upisati, izjave vodje raziskave nadrejenih, potem priložiti je treba obrazec za obveščeno soglasje, potem je treba imeti tudi izjave skrbnikov, če gre za ranljive skupine ali za otroke, ki so mlajši od 18 let. Potrebno je dodati informacije glede zbiranja varnosti in hranjenja osebnih podatkov in pa potrebno je dejansko imeti tudi podpis vlagatelja, torej ki vlaga, torej tiste kontaktne podatke vlagatelja, da se mu potem ta vloga ali odobri ali zavrne ali pa mora vlogo dopolniti. Odvisno etične komisije pa se na podlagi teh podatkov odločajo, torej vloge odločajo, kaj bojo naredili. Potem je pa tu obdelava in analiza podatkov. Tu so zdaj podatki že zbrani, torej smo jih že očistili. Torej najprej, torej vnesemo, če jih ročno vnašamo preko ankete, jih uporabniki, torej udeleženci vnašajo. Vemo, če imamo neke elektronske ankete preko spleta, preko SurveyMonkey, je ogromno anket takšnih, ki jih uporabniki oziroma naši udeleženci raziskave ne izpolnijo do konca. In dosti teh anket, torej primerko anket je treba potem zavrniti. Potem je treba te podatke anonimizirati, potem jih je treba ustrezno strukturirati, dostkrat jih dajemo v neko imeniško strukturo in potrebno jih je ustrezno dokumentirati, kaj pomenijo ti podatki, jih potem zanaliziramo, interpretiramo rezultate. Vmes je potrebno zagotavljati ustrezno hranjenje. Tudi preden so podatki objavljeni, jih je treba hraniti na principu 3, 2, 1. Kaj to pomeni? To pomeni tri kopije na dveh različnih mestih, od tega mora biti najmanj eno mesto takšno, da ni priključeno na internet. To pomeni, podatke občasno shranimo na USB disk in ta USB disk odstranimo iz interneta, da jih slučajno ne bi zbrisali. Drugače pa se vam običajno svetuje, da se ti podatki hranijo na vašem osebnem računalniku, potem na vašem nekem strežniku, ki ga uporabljate, lahko je tudi tole nek komercialni strežnik, naprimer nek oblak, naprimer nekem Dropboxu ali pa SkyDriveu in podobno
pač odvisno, katero infrastrukturo uporabljam, odvisno od tako imenovane občutljivosti podatkov, se tudi odločamo, kako bomo dejansko te podatke pač zaščitili, kako jih bomo prenašali, torej ali šifrirano, enako tudi velja, ali bomo podatke hranili v šifrirani obliki. Ne. Pomembno je potem še tudi to, kot sem prej omenil, en zunani disk imeti, pa na tisti disk hraniti podatke, da jih seveda ne bi zgubili, ker bi nam s tem lahko šlo kar precej dela, pa bi določene raziskave morali ponavljati. Potem pa gre za objavljanje podatkov. Ne. Pri objavljanju in deljenju podatkov je pa bistveno, da najprej razrešimo avtorske pravice. Ne, če uporabimo neke podatke od prej, ali pa uporabimo neko programsko opremo za generiranje teh podatkov, je treba dejansko zelo dobro premisliti, kakšne licence so bile za te podatke ali pa za programsko opremo. Naprimer, potem, kar je pomembno, je, da izberemo ustrezno licenco. Najboljše nam je seveda imeti licenco CC0. To pomeni, da bodo podatki odprti za vse naše uporabnike. Ne? Če je možno, se te licence, uporabimo takšne licence, ki so strojno merljive. Mogoče vam bom jaz kar na tej storitvi licencija pokazal, ne? V tako imenovanem ODRL formatu bom kar izbral. Jaz bi lahko izbral, katere kaj dovolimo, naprimer, če bom rekel derive, torej, da lahko nekdo izpelje iz naših podatkov naprej stvari, ne, kakšne so dejansko naše obveze in pa česa mi ne dovoljujemo, naprimer, in zdaj, če pogledamo, pa da bomo našli kako licenco, vidite, tu so neke licence, tale, naprimer, omogoča te stvari, ne, zdaj, če bi jaz tule dal download, vidite, dol, dobim v tako imenem ODRL formatu to licenco in to razume računalnik. Takšno licenco. Ne? Tak da, to je pomembno, potem izbrati ustrezni repozitorij. Na določenih področjih, že v Sloveniji obstajajo podatkovni arhivi, na primer na področju družboslovja je to arhiv družboslovnih podatkov, na področju lingvistike je to Clarin. Za ostala področja, na žalost, domensko-specifični repozitoriji ne obstajajo, obstajajo pa določene baze podatkov nekje na internetu za določene raziskovalne infrastrukture, naprimer na področju Elixirja, na področju humanistike in podobno. Ne, in to lahko tudi tam shranite. Lahko pa seveda izberete splošno domenske repozitorije, naprimer, kot so repozitoriji iz nacionalne infrastrukture odprtega dostopa, ali pa izberete repozitorije, izberete naprimer Zenodo lahko, ali pa Figshare, ali pa Mendeley in podobne. Ne? Odvisno je od vaših potreb. Naše inštitucije, seveda znotraj slovenske nacionalne infrastrukture odprtega dostopa, bodo seveda zahtevale, da se bodo ohranili rezultati raziskav v repozitorijih nacionalne infrastrukture odprtega dostopa, ne glede na to, če bodo shranjeni tudi nekje drugje. Ampak pomembno je predvsem to, ne, da če imate jih na več mestih, je večja verjetnost, da teh podatkov ne boste izgubili. Ne. Potrebno je definirati tudi nadzor nad dostopom do podatkov, če so v omejenem dostopu, in pa potrebno je promovirati te podatke. Vidite, zdaj tu je primer ene ustrezno definirane licence. In pa naslednja stvar še je pa trajno hranjenje rezultatov raziskav. Kateri podatki imajo dolgotrajno vrednost,
in se bodo hranili, to se moramo najprej vprašati. Ne. Eni podatki bodo takšni, da jih dejansko lahko po koncu raziskave zavrnemo, zavržemo, ali pa so samo dlje, par let dosegljivi. Ne. Pomembno je, da jih prenesemo v ustrezen format, ki je neodvisno od trenutne tehnologije. Potem pa zagotavljamo tudi, da ta arhiv deluje zopet na principu 3-2-1. Če bi šli na ta naslov, kar si lahko pogledate, kako zgleda tole. Jaz vam prej omenil že, tako da boste dejansko te stvari podrobneje poznali. Ne. Potem seveda je potrebno tudi pogledati, katere podatke je potrebno shraniti ali pa uničiti zaradi pogodbenih razmerij. Mi delamo naprimer en projekt, EU projekt H2020, kjer v katerem sodelujejo AVL, Intel. Oni imajo za svoje podatke, ki jih dajajo na razpolago za obdelavo na superračunalniku, pa za različne analize. Po koncu projekta se bodo ti podatki morali izbrisati in iz superračunalnika in iz lokalnih diskov. Ne. Potem, kako dolgo se naj ti podatki hranijo, kako bo poskrbljeno za dostop in varnost. Ne. Tudi tu ravno mi moramo zagotavljati ustrezno varnost teh podatkov. In pa, kar je pomembno, je pa še citiranje podatkov. Ne. Torej, na kakšen način citiramo, vsekakor je treba navesti avtorja, ime nabora podatkov, kdo je produciral te podatke, kdaj so bili izdelani. Lahko imamo več verzij istega podatkovnega nabora, lahko imamo več distribucij. Ne? Naprimer, imamo lahko distribucijo za Linux, distribucijo za Windows, naprimer. Ne, v različnih formatih tudi, različne serije teh podatkov, kraj in leto objave. In pa seveda pomembna stvar je stalni identifikator. Kot vam kolega v naslednjih dveh urah po pauzi povedal, malo več, ne, mi smo uvedli nacionalno infrastrukturo, nacionalni stalni identifikator, ki bazira na handlu. Ne, to je pač en identifikator, ki ga bo pač pridobil vsako gradivo in pa vsaka datoteka znotraj nacionalne infrastrukture odprtega dostopa. Tu še je nekaj dodatnih povezav. Jaz imam sicer še prosojnic kar nekaj pripravljenih, ampak mislim, da za prvi del predavanja je to dovolj in bi mogoče samo še šli na kakšnih par vprašanj. Če ima kdo kakšne vprašanja. Bo kdo kaj vprašal? Lahko tudi potem na koncu predavanj malo vprašate kakšne stvari. Ne. Zdajle bi pa mogoče mi naredili eno urno pauzo, potem pa bi ob enih nadaljeval magister Janez Brezovnik za predstavitvijo, kak pa zgledajo te stvari v naši infrastrukturi odprtega dostopa. Mogoče samo eno stvar bi še tule samo pokazal, če vas bojo zanimale stvari, da je tale DMP online je ena dobra referenca za različne data management plane. Ne, torej, ne, si jih lahko pač pogledate, tile so javno objavljeni, naprimer, jaz kar vse kar prvega, ne, pa si lahko pogledate, to so primeri, kak zgleda in tak data management plan, kaj vse je potrebno imeti v tem data management planu. Tile data management plani so delno odvisni od financerja ali pa od organizacije, ki zahteva pač od svojih raziskovalcev, da se takšni plani naredijo. Naprimer, če gre neka, če je treba
presojo, narediti etično presojo, potem je sigurno data management plan osnova za takšno presojo in ga je obvezno potrebno narediti. Drugače pa seveda v določenih primerih se DMP-ji naredijo bolj splošni in se potem počasi dopolnjujejo. Ne? To je dokument, ki se skozi čas, skozi cel življenjski cikl razvoja nekih podatkov dopolnjuje. Dobro, najlepša hvala za pozornost, pa potem nadaljujemo ob 13. uri.